Prijetan večerni pozdrav s komentatorskega mesta na stadionu u Ljudskem vrtu, prijateljice i prijatelji nogometa, dobrodošli u družbo prve lige Telemach. Zadnja predstava devetega kroga bo derbi najviše uvrštenih moštev u pretekli sezoni slovenskega državnega prvenstva. Znova Robert Voloder, posojen igralec Kölna, krasna podaja u globino, Žugel ima priložnost in obramba Matka Obradovića. Alvir Metem na desni strani Mutavčić, predložek proti odaljenej Šivratnici, tam je Žugel, priložnost za Maribor i nova obramba Matka Obradovića. Bez prekrška tokrat nad Škoflekom, Voloder u sredini, znova Žugel ki strelja mimo gola. Zdaj je sicer storil napako in omogočil nov poskus Violicam. Alvir s predložkom u kazenski prostor i sjajna obramba Obradovića. Modrinski še čaka na svoj prvenec u Sloveniji. Nova priložnost za Maribor i gol! Tokrat pa gol, 33. minuta in domači vodio Zena Protinić. Po podaji iz kota je domača zasedba povedla, kronala pritisk u zadnjih. Maroša se je prebio, Amadej Maroša u sredino in izenačenje! Žiga Kous je izenačio u Ljudskem vrtu u 36. minuti. Manko 3 minute je trajalo vodstvo Maribora. Žiga Kous pa je prišao do svojega prvenca u novi sezoni. Sezoni na gostovanjih še brez tako imenovane čiste mreže. Tu je Tomi Horvat, zdaj po podaji Škofleka. Horvat strelja mimo gola! Rade Oprenović pa bo seveda poskusil narediti red. Nobeni ekipi u Sloveniji ni sodil tolikokrat kot Mariboru. Isključitev za Nemanjo Mitrovića že na začetku 47. minute. Kozar lepo proti Škofleku, ki je sprožil z razdalje, vendar prekrat Žiga Škoflek. Potem Horvat, Karničnik in Kous. Karničnik je nadaljeval akcijo, lepo preigravanje Karničnika, priložnost je to morda za Muro in brez zadetka. In pač išče prostor za podajo, v sredini Kozar. Lepo Muraši, do strela je prišel Maroša in obramba Žbeta Juga. Potem pa tam napaka Sikoška, Kous preigrava. Povratna žoga, Lorbek pa strelja prekrat. Zdaj je žoga pri Kozarju. Horvat u kazenski prostor. Horvat s predložkom, priložnost je tam za Muro. Toda naposled je žogo pokriv HB Jug. To bo za Muro tako dobrodošla izkušnja in obenem tudi finančna injekcija, da se bo seveda isplačalo. Mihajl Klepač u kazenskem prostoru. Mihajl Klepač mimo gola. Udarec iz kota u svojem šestem nastopu po povratku Hmuri. Priložnost, gol! 88. minuta in Mura vodi u Ljudskem vrtu s 2:1. Jan Gorenc mislim da je bio najspretnejši na bližnji vratnici in je podajo Lotriča iz kota pretvoril u zadetek. Popoln preobrat Črnobelih u Ljudskem vrtu. Dobra reakcija Jana Gorenca. Tamo mislim da Andreju Kotniku u domačem kazanskem prostoru.
Verjetno zato še toliko bolj boleč za na koncu poraz pred domačimi navijači. Ja, prvo moram reči, da vsaka čast ekipi, dali smo vse, kar smo zmožni trenutno. Vemo, da situacija, ki je, ni zelo rožnata, ampak treba stopiti skupaj kot ekipa, vsi. In mislim, da nas čaka samo dobri časi. Hvala lepa. Zelo pomembna zmaga za vas. Dolgo ste garali za njo, tudi imeli dolgo igralca več, na koncu vam je vseeno uspelo. Kako bi komentirali celotno tekmo? Najlepša hvala, že sledite. Jaz bi prvo rad pohvalil moje soigralce, da smo izgrali to tekmo. Vemo, da je bila zelo, zelo težka. Prvi 15 minut je bil na pravi nivoju naš Matko, ki nas je rešil, ampak pol mislim, da po golu smo začeli igrati in mislim, da smo tekmo zasluženo zmagali. Kaj današnja zmaga pomeni tudi za vas za nadaljevanje prvenstva? Vse nevarnejši se zdite? Pa ne, mi gremo tekmo po tekmo, vsaka zmaga dodaja neko samozavest, saj vemo, da imamo kvaliteto. Res je, da imamo težak ritem, ampak ni to izgovor, treba naprej igrati tako, kot igramo in mislim, da bo vse okej. Okay.